Ste se kdaj spraševali, kako živijo brezdomci? Kje spijo, jejo, kje dobijo denar za najnujnejše reči? V glavnem mestu Češke, v Pragi, vam na vodenem ogledu mesta na ta vprašanja odgovorijo kar tamkajšnji brezdomci. Prispevek o malo drugačnem turističnem ogledu mesta so pripravili v češkem dnevniku za otroke Spravički. Brezdomec John obožuje knjige in je nekoč delal v oglaševalski agenciji. Po ločitvi je ostal brez strehe nad glavo in tako že 12 let živi na praških ulicah. Já jsem při tom rozvodu jako o všechno přišel a musel jsem se nějak jako naučit žít bez střechy nad hlavou, práce. Pravi, da se na ulici da preživeti. Njemu uspe tako, da zbira zavržene knjige. Tam je světová mapa. Odnese jih v antikvariat, to je knjigarno z rabljenimi knjigami. Vrátím a vezmu bohužel dneska jenom jednu a bude to 50 korun. Aleluja. Tak mu 50 korun. To je co? Mladi so nad nenavadnim ogledom mesta navdušeni. Mě hodně zajímalo, že se dají vůbec prodat nějaký starší knížky. Máma říkala, že ty bezdomovci si za to můžou, ale že jsem se dozvěděla, že za to vlastně občas i nemůžou. Sprehod po mestu koristi mladim, ki tako spoznajo življenje brezdomcev, pa tudi Johnu, ki v družbi mladih uživa.